V veliki sejni sobi Mestne občine Ptuj je potekala 20. redna seja Sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu Mestne občine Ptuj, kjer so sodelujoči razpravljali v 11 točkah dnevnega reda. Med točkami so člani Sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu bili seznanjeni tudi z oceno stanja prometne varnosti prvega četrtletja letošnjega leta, ki je vzpodbudna. Ja, ugotavljamo, da je prometna varnost boljša v prvih 4 mesecih, primerljivo recimo z istim obdobjem leta 2022. Sicer je nekoliko več prometne nesreč in sicer 121 nesreč smo obravnavali letos, leto prej pa 113, vendar so bile posledice milejše. To meni 2 hudo telesno poškodovanje osebi imamo, isto kot leto prej. Je pa manj lahko telesno poškodovanih 25, leto prej pa 38, to pomeni kar 34-odstotni padec, zato ocenjujemo, da je prometna varnost boljša. Še vedno pa je pri prometnih nesrečah prevečkrat kriv alkohol. Pa še vedno isto kot leto prej, smo na kar visokem procentu, 13% voznikov, to pomeni povzročiteljev, ki povzročijo prometno nesrečo, so pod vplivom alkohola. Res visok odstotek je pa isto kot leto prej, ne, to meni v letu 2022. Pa ta dve leti, kar izstopata v zadnjem desetih letih, ne, je kar visok odstotek. Ja. V mesecu aprilu je bil izveden tudi nadzor nad vozniki e-skirojev, ki so še posebej ranljiva skupina. Poročilo o ugotovitvah je podal vodja medobčinskega redarstva. V zadnjih 3 letih opazimo tudi na širšem območju Ptuja povečan promet voznikov z e-skiroji. Že večkrat smo opozarjali na nevarnost vožnje e-skirojev, ki poleg teh svojih pozitivnih učinkov ima tudi dosti negativnih učinkov. V Ljubljani je bila 6. aprila tudi je bil mednarodni posvet v zvezi z vizijo v prihodnosti glede voznikov e-skirojev. Predvsem gre v smeri usposabljanja voznikov e-skirojev v času, ko opravljajo tudi vozniške izpite za kolesa. Potem tovarniško omejitev hitrosti največ na 20 km, potem tudi, da bi se dvignila starostna doba za voznike e-skirojev, ki je zdaj 12 let z opravljenim kolesarskim izpitom. V glavnem gre za predlog, da bi se starostna meja dvignila na 16 let oziroma vsaj na tisto starostno dobo, ko lahko otrok oziroma mladostnik opravlja izpit za moped.